Živjo! Živjo! In prečudovit pozdrav iz občine Log Dragomer. To je v bistvu moja domača občina, zato bo danes oddaja res zelo, zelo posebna. In si štejem v veliko čast, da boš v bistvu z mano danes hodil ti. To je naš župan občine Log Dragomer, Miran Stanovnik, ki ga velika večina od vas pozna kot puščavskega dirkača, profesionalnega športnika, motorista in tistega, ki je rekel, da bo šel samo enkrat na dirko po puščavi, pa je potem šel 18-krat. Ja, potem pa se je navadil lagati in je šel v politiko. Ja, joj, ampak tukaj ti očitno dobro uspeva, ker si zdaj že tretji mandat. Ja, v redu je, mislim, malo sem se hecal, ampak tukaj smo le domačini, rojeni in se znamo vse zmeniti. Ja, ti si pa prav iz Loga, ne? Ja, jaz sem rojen Ložan, živim tukaj, sem tudi moje generacije pred mano so živele tukaj, pustile določen pečat in jaz sem zelo vesel, da sem lahko v tej vlogi, v tem poslanstvu. Zdaj bova štartala tukaj le na Logu, pol greva v Dragomer in potem še v Lukovico. Na Lukovico. Na Lukovico, ja. Ne vem, koliko se vidi, ampak tukaj je res eno ogromno igrišče za nogomet. Ti si res probil tako vse možne športe, se meni zdi. Začel si z atletiko, a ne? Res je, to je bilo najcenejše. A ja? Ja, copate sem dobil v klubu, potem sem pa tekel. Se pravi, si tudi bil nogometaš? Ja, če dobro tečeš, pa potem te že enkrat zadane žoga, pa daš mogoče tudi gol ali pa komu podaš. Tudi moj oče je bil nogometaš. Tukaj pač takrat na vasi se je igral nogomet. Pa tekel smo, pa če tisti, ki smo tekel, smo bili mečkan čudaki, zdaj si pa čudak, če ne tečeš. Ja, tale občina je res taka športna, ne? Se mi zdi tako, da se res podpira šport, kar je prav. In tole je nova plezalna stena, ne? Notar. Ja, zdaj je, nova, ni več tako zelo. Zdaj je stara, obnovljena, ja. Lahko rečemo, glede na to, da naš plezalni klub zelo dobro deluje in da smo resnično ponosni, da je ta stena gostila tudi smetano svetovnega plezanja. So bile tukaj tri tekme svetovnega pokala v športnem plezanju, na kar smo resnično ponosni. Zdaj greva pa mi dva še malo naokola, ne? Greva tudi pogledat, kje ti živiš, pa potem greva na eno tako razgledno točko pri cerkvici, da se malo vidi tudi naše barje. Pejmo. Prav. Evo, in sva prišla že do prvega razgleda, ne? Dronski posnetek bo to še boljš pokazal, skratka, vice Ljubljansko barje. Pa ne, Ljubljansko barje kot samo tako, ampak Ljubljansko barje kot krajinski park Ljubljansko barje, na kar smo lahko ponosni, ja. Saj tudi Evropa je prepoznala to znamenitost in lahko rečem, da to mokrišče je znamenito za nas in tiste meglice, ki se pojavljajo ob jutrih, so resnično take fenomenalne, fascinantne. Romantične. Ja, res je. No evo, to je pa naša bela hiša. Bela hiša, to se dobro sliši. Ja, mečkan malo drugače, ne, čisto bela, tukaj noter domuje občinska uprava, občina župan, imamo dve ambulanti, lekarno, občinski svet, poslansko pisarno, tako da je polno nabita, seveda in vedno na stežaj odprta vrata za vse občanke in občanke. A res? Ja. Zdaj smo pa že v Dragomerju, to je moj kraj, kjer sem jaz preživela 24 let mojega življenja in mi res veliko pomeni. Kaj pa tebi Dragomer pomeni? V bistvu zelo pomemben del naše občine. Ja. Seveda jaz tudi vem, da sta se tukaj s tvojim možem spoznala. Ja, prav tukaj le na tem igrišču. Jaz sem igrala odbojko tamle, Miha pa košarko. Zdrav duh v zdravem telesu, tako da se vedno je lepo vračati verjetno na isto pozicijo, kjer te družijo in take lepi spomini, ne? O, ja. Kje si pa ti spoznal svojo? Pa na smučišču, na Krvavcu. Ja, seveda, v naravi, ne? Kaj bi pa tako izpostavil v Dragomerju, da ti je tako najlepša ali pa najbolj všeč? Ja, mislim, da bi kar izstopala cerkvica svetega Lavrenca. Za nama gor. Za nama, ki je resnično zelo lepa, tudi ko stopiš notri, je en tak dobiš en dober občutek, en taka mejhna, butična cerkvica, ki je vredna ogleda. Da se ne boš, Miran, ti sam sebe hvalil, te bom kar jaz pohvala. In sicer ti si zrihtal zdaj, da bo vrtec dobil prizidek, kar je super, potem kanalizacija bo letos končana in Zoki celo obljublja, da ka bo pa zdaj to končan, bo pa Ljubljanica spet taka, da se bomo lahko noter kopali.
Ja, mislim, da bova skupaj skočila tako objeta na špici noter. Je pa res, da to je plod našega skupnega dela, jaz samo pač vodim občino. Je pa res, da smo prvi v Sloveniji po prihodku na prebivalca. Sej to morava poudariti, to je najbogatejša občina v Sloveniji. To je res in temu primerno tudi pričakovanje naših občank in občanov. Tudi prvi smo po številu električnih avtomobilov v Sloveniji, med top 3 vedno po izobrazbeni strukturi, tako da pričakovanja in rezultati so visoki. To je pa moja šola, bivša. Osnovna šola. Ja, in tukaj smo se vsi kregali, a je šola na Logu ali je v Dragomerju. Vi, ko smo bili z Dragomerjem, smo trdili, da je v Dragomerju in to še zdaj trdim. Verjetno ti pa trdiš, da je pa pri vas. Ja, to je pri nas. To je naša občinska šola in veseli smo, da jo imamo. Ja, jaz mislim, da je nekaj v Dragomerju, nekaj pa na Logu, kaj tako velika ta naša šola. Zdaj sva pa pri tebi doma. Ja. Tukaj si pa ti domač. Tukaj sem pa jaz domač. V garaži. Ja, najbolj v garaži, ja. Motor v ozadju je? Ja, to je moj zadnji dirkalni motor, s katerim sem vozil za reprezentanco Slovenije svetovno prvenstvo v enduro, tako da je še ostal v garaži in v bistvu počiva zaslužen počitek. A prilež ga pa ne več? Zelo, zelo redko. Aha. Eno vprašanje, a si te kakšen že kdaj razbil? Pokal? Ne. Noben... Bog ne dej, da ga jaz primem v roke. Lahko ga, ker so vsi taki čvrsti. Je pa res, da vsakič, ko sem ga dobil, sem ga čvrsto držal, da ja ne bi padel z rok. Če poveva polno ime teh tekem, je kaj Pariz taka? V bistvu začelo se je vse skupaj v Parizu, zato je bila sam ime Pariz Dakar. Potem je pa ostal samo Dakar kot blagovna znamka, ker se je pač sama dirka preselila najprej v Južno Ameriko, potem pa z Južne Amerike zdaj še na Arabski polotok. Ti si imel ful dobre rezultate, bil si, si rekel, 2x2 pa 2x3? Ja, v kategoriji maraton sem bil 2x2, 2x3, v generalnem seštevku Dakarja sem bil 3x13, dobil tudi seveda nagrado za fair play v prvem letu mojega nastopa. To bova pa še povedala. V bistvu mi da mora še ful veliko povedati o tem, ampak jaz bi to prišparala za pol, ko bova hodila v hrib. A se strinješ? Okay. Sva uprtala še ruzake, a ne? Kaj pa gas. Ja, ker če smo že tukaj moramo pokazati tudi, da imamo lepo točko za hoditi, ne? Kam predlagaš, da greva? Res je. Jaz bi rekel, za mene najboljša. Ja. Farjanka. Res. Farjanka, super energija. Žaba tudi, ampak žaba se nadaljuje. Štartamo z Farjanke, potem gremo po grebenu do žabe, pogledamo, kako je v občini Brezovica in se vračamo. Ja, ja. Ampak nimava toliko časa, kam mi greva pol še na en hrib, odkoder bova pa gledala na občino Log Dragomer. Tako. Štart je pa lahko ali Log ali pa Dragomer. Ja, lahko iz Brezi, iz Loga, iz Dragomer. Je rekel, to je ena taka tromeja, če lahko rečeva tako. Tukaj smo se mi učili smučati. Oziroma, tukaj smo že tisti, ko smo že bolj smučali, lahko v nedelje hodili sem, ker to je bila naša ena Kranjska Gora. Ne? Zdaj smo se na teh mehkih hribčkih smučali, potem pa ob nedeljah po kosilu pa oprtali smuči, s pancerjo doma takoj po kosilu in gas na Farjanko. Pa drsija, ne? Pa skoraj pademo, ja. Poleti je to drugače, po zimi pa zdrsne. Ja, ja, tako da moram kar pazljivo. Joj, drugič morava pa sanke prinesti. Ja, mogoče bo drugič kaj s kolesom prišla lahko tudi, da ne bo, ker ne bo mogoče snega, je pa res, da imamo tukaj lahko tudi smučarijo, zraven tega še downhill, pa še sankanje, pa še dobro energijo. Kako je lepo. Razgleda sicer ni, je pa čist zrak, ne. Super zrak, mir, lahko se usedeš v rob, kljub temu, da je hladno, sonček lepo, si je še rugalnico mova tamle. Pa res. Je to to. A misliš, da greva lahko? Jaz mislim, da ja, po moje, da za eno osebo bom jaz pomagal. Ti si prav tako premislil, da naš to rekel, jaz ja, no, pa kar rekla. Jaz sem rekla. Je prav tako. Je prav, no. Ja.
Ampak če bi šla pa naprej, ne bi prišla pa še do Žabe. Sam jaz ko sanjam v enem stolpu na vrhu, kato bi se tako lepo videl. Gospod župan, dejmo kaj zrihtati. Ja, proračunska postavka. Ja. Jaz mislim, da se da marsikaj narediti. Tudi z sosedno občino, z županom se pogovarjava o kakšnih skupnih akcijah. Ja. In verjamem, da nam zna kaj uspeti. To je taka fajn, masivna. Tule dobra. Wow. Ošprobu. O, dobra, ne? Mogoče pa ni tako močna, kot sva ne, ni. Ali imaš pa ma kakšno kilo več? Nasedu si. Tukaj prideš pa iz Dragomerja in nadaljuješ v gost. Midva pa nadaljujeva do hrane. Pojva. Zdaj se moramo pa pohvaliti, ne, tudi za jest imamo tukaj zelo dobro. In sicer tukaj hodijo, ma ne pretiravam, ampak kar iz širše okolice, tudi Ljubljane. Vrhnike pa tako v Ponvico, a ne? Ja, ker gre ljubezen skozi želodec, ja, ne? Tako. In vsaka stvar seveda mora biti podprta za dobro kulinariko in mislim, da je to prava točka. Zdaj smo pa na Lukovici. Ja, to je pa, zdaj smo pod Lukovškim gradom, bi lahko rekel. Torej, na krožničku imate domačo paštetko z mangovo majonezo, tartufinim medom in pa pečeno hruško, tun in tatar na domačem briošu, wasabi majoneza, v pipetki imate sojno omakco, dodate si jo po želji, potem goveji karpačo z pirejem zelene, malo parmezančka, spodaj je rukolca in pa še hobotnica v solati. Kaj od tega te najbolj mika? Ja, tuna. Me zanima, zelo rad pripravljam sam, osebno, zbiram najboljše vrste tune, kar se da dobiti. Sva navalila na tuno. Lahko to jedem. O, ja. Kol je zanimiv, ko so dodali nek sezam noter. O, moj bog, ko še pa probil hruško. Pa tale, ja, pa to pašteto. To je pa res ful dober. In? Ekstra. Res dobro, res. Mislim čist presenečena. Ta hruška naredi svoje. Ano da. Hruška naredi svoje. Bog nadej, da bi to je veljamo, ko sam ni iz one steklenice. Ja. Dobro, ne, super. Alkohola ni. Ja, ni alkohola, ja. Ne vem, če sem kakšno pašteto kdaj jedo, ki je bila boljša od te, resnično. Res, to pa, to pa moram pohvaliti in resnično biti pošten. Mislim, da sva bila midva zelo soglasna in sva se odločila, da je bilo najboljš... Hruška? Ja, prvo je. Ne, hruška v kombinaciji z pašteto. Ekstra. Potem pa... Tun in tatar. Pa, pa pršut. Te tri stvari bi najbolj izpostavila. Super, tako, ja. Tako. Takrat se je bilo tudi vse super, ampak te tri, bo, če boste šli. Zapomen te si. Kruška. Kruška. Kaj je bila najbolj ogabna stvar, ki si jo probil v življenju? Hrana, mislim. Ja, ja, mislim, ja. Ja, živi črvi. Živi črvi, daj, ne morem reči, da so bile od svrhe čebele lih najbolj ogavne, ker niso bile, ampak živih črvov pa ne bi dale ponavljal, ker se mi zdi, da se jih moraš malo navaditi. Na vašem krožniku imamo file brancina, na popečeni istrski polenti, popečeni lignji, popečeni gamberi, vongole, dagnje in pa taka naša mešana buzarca. Potem pri vas imamo pa
malo popečene zelenjavce, popečenega krompirčka z parmezanom in pa rožmarinom in pa naš ribeye steak iz Amerike, 190 dni piten s koruzo, Omaha steak ZDA Black Angus. Ja, jaz moram reči, da je bila izbira prava, zato ker resnično prisegam na to vrstno meso. Ta ribeye je bil tudi nekako nasvet natakarja, ki ga zelo spoštujem in seveda še posebna čast kuharju, ki je tako dobro pripravil, da gre res v slast in počutim se tako, kot bi bil v Argentini in užival tisto njihovo meso. Očitno lahko tudi na Lukovci dobim morski krožnik. Kar pa najbolj cenam je pa to, da imajo ulovljene brancine, ki so ful dobri. Dodaten bonus dobi pa tale omakca, ki je bila prelita čez, ker vse skupaj tako lepo poveže. No, zdaj pa vem, po kaj bom prišla še drugič. Hvala. Sladico sva izpustila, zato ker naj jo zdaj čaka en oranku spon. Ne, se ne bo tok. Kam greva? Ja, greva na malo grmado nad Polhovim gradcem, potem pa seveda na veliko grmado. Obrneva bo videla mogoče še na Tošč, na Tošč je visok. Imaš pa visoke tisoč, ambicije, ja, dan se izteka. Bo videla, kako bo, ne? Jaz sem bila v bistvu na Grmadi velikrat, nikoli pa še ne iz te strani. Tako da za vse tiste, ki želite štartati od tukaj, a jim razložiš, kako pridejo sem? Ja, nič skozi Polhogradec, potem pa proti Mačkovem grabnu, tam spodaj se pusti avto, skočite do kmetije Mehačk, mimo Svete Uršule in ste gor. In smo tukaj. In že tukaj je ful lep razgled. Če se tako malo obrneva, se tamle v ozadju vidi sveti Lawrence. No, zdaj se pa lahko končno posvetim tvojemu osebnemu življenju. Orka madonca. Aleluja. Joj, toliko enih zanimivih zgodb imaš iz tvojega življenja, sploh iz puščave. Naj še enkrat poveva, ne, da si ti z motorjem tekmoval na Dakar dirkah in ena dirka traja koliko 3 tedne, a ne? Ja, takrat je bilo to 3 tedne, ja. Približno 12 do 14 tisoč kilometrov. Več ali manj poti v Afriki ni bilo, malo po Evropi, potem pa gasa v brezpotja, tako da krasne izkušnje, ekstra. Ta belina je tako ena taka bela puščava. Ja. Se je. Pa od vetra spihan sneg, ja. Je podoben kot na Sipinah, čist podoben. Kako ti je bilo pa spati v puščavi, ne vem, 14 dni? Super. Res? Ja, res dober. Kaj pa te zvoki, pa veter, pa tako mraz, a ni pa, da ful pade temperatura po noči? Pade, sam to pa še zraven, na to računaš. Tam se vidi špičko male Grmade. Še malo, ko si ti tekmoval, a ne, pred davnimi leti. Oh, ja. Pa če je bilo vse drugače na teh Dakar tekmah. Vi ste takrat imeli eno tekmo, ki je trajala 3 tedne in si ti 3 tedne spal po 3 do 4 ure, če sem prav poslušala. Še manj, ja. Spal si v puščavi, bilo je nevaren, niste imeli GPS-ov, zgubili ste se. Tudi umrl je kdo, žal, ni bilo helikopterjev, a ne? Ampak recimo zdaj pa spijo v avtodomih s klimo, pač imajo vse, navigiram pa to. A se ti zdi, da je sploh še tako ista fora teh tekam? Mislim, da ne. Zdaj seveda jaz na te stvari gledam malo drugače, ker sem tista stara generacija, ja, romantičnih športnikov. Aha. In v tistem času rekel, takratni ustanovitelj Dakarja pravi, da na dirki, na Dakarju, fantje postanejo moži. To je res taka močna izjava in je tudi takrat držala. Zdaj pa je to bistveno drugače, šport je postal velik biznis in veliko stvari je vezanih na finančna sredstva, kar pa seveda nas, starejše, mečkan žalosti, ampak to je izključno naš problem. Tebi so bile tudi, veš ti, pač, da si si mogel plačati, da si prišel na tekmo, ampak glede na to, da ti nisi iz premožne družine, si dejansko ti mogel našparati, koliko je bila ena tekma? Ja, pravim tukaj, zdaj takrat je bilo 100 tisoč mark, zdaj pa 100 tisoč evrov.
za, našo, za naš nivo dirkanja. In kako si to prišparil? Ja, v začetka ja, sem delal in 10 let nisem šel na dopust, počitnice in sem rekel, da je prvi, da kar si plačam sam, drugega sem nekako pol-pol, potem je pa začelo tudi seveda za sponzori dosti lepše, bil sem prepoznan tudi v svetu, dobil evropsko nagrado za fair play, boljše sponzore, močnejše sponzore in potem se je to začelo razvijati, jaz sem vedno bolj užival, sponzori pa tudi. Cool. Ček, a pa pol, po recimo 10 letih, si dejansko pa lahko tudi kaj zaslužil, da si nisi samo pokril stroškov? Ne, v bistvu v tem športu je težko kaj zaslužiti. Aha. V bistvu je, lahko se zgodi potem, seveda so ti vrata odprta, to je drugo. Uh-huh. V bistvu tukaj gre za ta, za ugled. Uh-huh. Kdor dirka Dakar, je pač, pa tudi konča, naredi dober rezultat, je malo bolj ugleden športek in potem malo več vrat odprtih. Ne. Če bi izpostavil najbolj nevaren dan v tvojem življenju na eni od tekem, kaj bi rekel? Ma, jaz bi rekel, da... Ko si zbil kravo. Najbolj, ja, to je bolj, najbolj atraktiven padec mogoče, ne? Aha, ker so si ga vsi zapomnili. V bistvu najbolj nevaren dan po moje, da je bil 14. oktober 2004, ko sem doživel dvakratni zlom hrbtenice, potem notrne krvavitve organov in tako naprej. In v teh bolečinah sem se jaz nekako odločil, da bi še naprej dirkal. Ne? Še naprej etapo vozil. Petra Majdič. Večkrat se spomnimo na to, ja. Tudi s Petro, ker sem pač bivša sodelavca, prijatelja in tako. Takrat je pa dobro, da so tisti pomočniki za varnost ugotovili, da je dovolj. In je prišel helikopter, sem odpeljal v bolnico, ugotovili, da imam ultranestabilni zlom hrbtenice in takrat bi bilo pa res lahko usodno tudi za življenje in pa, če drugega ne, saj za voziček. Tako, v redu. Kako to, da nisi imel te samo bremze? Mislim, zakaj si kar hotel naprej, če te vse bolel? Ja. Se tudi smučamo v pancerjih, ker nas noge bolijo. Je pa, pa ker je to dobro, ker to z užitkom delaš, ker to rad delaš, ker ne želiš razočarati svojih navijačev, svojih sponzorjev, domačih, predvsem pa sam sebe. Seveda je zgodba o tem, da si nikoli ne bi očital, da sem kaj izpustil, da sem kaj pozabil, da nisem naredil čisto vse, kar je bilo v moji moči. Kaj pa recimo, jaz sem se toliko smejala, ker si govoril, pač, zdaj ni smešan, ampak v bistvu je, ker si zbil kravo, a ne? In si si spet toliko želel tekmovati, pa rekel si pač, da si takrat mogli mi neke kontrolne točke. Ja. In da če so videli, da si ti poškodovan, si se mogel ustaviti in te je mogel zdravnik pogledati, ampak ti nisi hotel zgubljati časa in si v bistvu hotel malo naokol prinesti tega kontrolerja, ne? A boš povedal, kaj sem naredil? Pa si sem ga v bistvu na en način. Jaz sem se namest, da bi se ustavil čist počas in njega pel, da je on mogel malo za mano teči in mi je udaril štampilko. Takrat, ko je udaril, je pa videl, da je sedež krval in se tako naprej. Šele potem je začel helikopter nad mano leteti, ne? Joj. V redu, vse je. Pa si se pa mogel ustaviti. Pa sem se pa mogel čez 200 km. A šele? Ja, tam je bil helikopter na tleh in so me čakali. Ojoj. Pa si pa tudi enkrat doživel, da si na eno oko oslepel. Na obe. Tole pa v Mauretaniji, kjer sem izredno trdo pristal v eni sipini, na enem skoku z glavo udaril nekam in nekaj minut sem ostal brez vida. A potem je prišel en tekmovalec, mi je pomagal motor dvigant in čez nekaj časa, nekaj 15 minut sem na eno oko že malo videl, sem se počas spelal naprej in še na drugo oko spregledal in je bilo to. Pač, pač ne bi imel tako travme za celo življenje, ne? Ti pa to tako govoriš, a ja, pač malo sem se urezil, ker sem kumarco rezil, pa sem si imel eno prasko naredil v prst. Ma, se lih v tem je fora, da pol ugotoviš, kaj je v življenju res pomembno, kaj je res problem, kaj ni problem, da skoraj ni stvari, ki se ne bi dali rešiti z dobro volo in vse tako naprej. Kar je bilo meni tudi tako ful zanimivo, nekaj si govoril, je, da si včasih po 50-krat vizualiziral, kako boš ti pripeljal do konca in dejansko pač verjameš v to vizualizacijo, ne? Ja, resnično verjamem. Najboljši primer je bilo
je bila ena kolesarska dirka v Novem mestu, kjer sem se lotil že 2 meseca pred njo jo analizirati, kako so zmagovali tekmovalci pred mano in tako naprej. In sigurno dejansko točno tako, kot je bilo v moji vizualizaciji, tako sem jaz dirko zmagal. Tako, sama nase sem jezna, ker že cel življenje hodam iz strani Katarina, nikoli pa še nisem šla po tej strani. In to je tako, kot da bi šel na drug hrib. Ja, Triglav se vidi. Glede na to, da si oče in imaš 2 sinova, ki sta verjetno tudi izrazila zanimanje za motora, ne? Ker še vsem oče pač neke vrste vzor. Kako bi pa ti reagiral, če bi rekel en od sinov, oče, jaz bom pa tako kot ti. Od zdaj naprej, vsa, do konca življenja na tekmah. Seveda. Po puščavi. Seveda, zaskrbljen oče. Aha. V takem primeru, ker je to čisto normalno za starša, v takem primeru in moj starejši sin Martin se je že podal na te vode, na ta dirkanja. Pri 8 letih pa pol se je odločil, da bo on samo plezal in je tukaj zelo uspešen, tudi državni prvak. In je rekel, da motorja ne bo več rabil in naslednji dan sem jaz motor prodal, zato da se ne bi premislil. In zelo vesel sem, da je to tako in ta mlajši je pa naravnan naravovarstveno in trajnostno, je pa rekel, da on bo vozil samo z električnim motorjem in tistega ima doma, za okrog hiše, to je pa to. Pa danes, veš, take ekstra zimske hlače dala, lej to. In švicam kot pr norci. Pač jaz sem pričakovala, da bo minus. Oh, juhu! In smo na vrhu. Evo. Zdaj bova pa še pokazala ta pompozni, ampak res pompozni razgled. Evo, Ljubljana, Ljubljansko barje in občina Log Dragomer. Tam je pa potem še Triglav in Karavanke. In skor sva padla. Skor. V dolino. Ja, cool. Tako res držim to. Kam imaš to? Jaz. To mora na vrh, ko prideš, moraš požirknati. A ja, zakaj, da se razkužaš od hribov? Ne, si to je malinovc. Ti si mislil, da alkohol, ja. V hribi ne smeš alkohola piti. Ne, lahko tako, čist. Tako, eni imajo, da se lahko pogrejejo. Eni, ampak to niso, to ni lepo. To je alkohol. Ah, po moje, da ne. Ja. Zdaj si pa me skor. A te lahko robjam? Ja, seveda. Meni je bilo tako dobro danes, res mi je bilo prijetno v tvoji družbi.
Hvala, ker si mi pokazal novo pot. Še enkrat hvala na Polhograjsko grmado. Z veseljem, še več je lepih. Se vidimo v hribih. Pa, pa. Čau.